Ej, si znal, kaj je povprečna starost slovenskega kmeta 58 let? V Sloveniji? Mhm. Eden od ciljev skupne kmetijske politike je spodbuditi mlade posameznike, da se odločijo za ustanovitev lastne kmetije ali prevzem domače kmetije, ter si tako ustvariti trajno delovno mesto. S tem pa prispevajo tudi k razvoju lokalne okolice. Zaradi više izobrazbene ravni so mladi kmetje bolje pripravljeni na izzive sodobnega kmetijstva. Poleg tega pa so tudi bolj podjetniško usmerjeni ter motivirani za uvedbo novih tehnologij. Kljub temu pa mladi kmetje pogosto težje pridobijo potrebna finančna sredstva, zato je bilo iz naslova strateškega načrta skupne kmetijske politike razpisanih nekaj več kot 12 milijonov evrov sredstev za mlade prevzemnike. Kot mladi prevzemnik se smatra nekdo, ki je star med 18 in 40 let in ima najmanj nižjo poklicno izobrazbo z področja kmetijstva ali s kmetijstvom povezanih dejavnosti in je v zadnjih 5 letih postal lastnik kmetijskega gospodarstva. Medgeneracijski prevzem pa se dokazuje z izročilno pogodbo, darilno pogodbo, pogodbo o preužitku, s pravnomočnim sklepom o dedovanju ali pogodbo o dosmrtnem preživljanju v primeru smrti prenosnika. Oče, zanj pa dajte to kmetijo vse!